Skratka, še enkrat vas lepo pozdravljam. Dovolite, da vas seznanim s tem, kako je potekal obisk vlade v Pomurju. Kot veste, je to tretji obisk v eni od slovenskih regij. S temi obiski bomo nadaljevali tudi v prihodnje. Naj rečem, da je bil sam obisk pripravljen kar nekaj časa, tako da smo prišli pravzaprav sem v regijo tudi z nekimi konkretnimi idejami, predlogi. Predvsem pa seveda veste, da je namen takšnega regijskega obiska tudi tega v tem, da se neposredno z ljudmi iz okolja, z župani, s podjetniki, direktori zavodov, z državljani, kmetje in ostalimi vseh vrst, torej pogovorimo o aktualnih problemih iz tega okolja, da slišimo njihove prošnje, ideje, pobude in da tudi sami povemo, kako gledamo na določeno problematiko. Menim, da je bil obisk vlade zelo koristen za obe strani, tako za, bi rekel, lokalna okolja tu v Pomurju, kot tudi za samo vlado. Izmenjali smo veliko mnenj, stališč, našli tudi veliko skupnega jezika, da bomo tako lažje v prihodnje reševali problematiko v Pomurju. Zavedamo se, da je situacija tu bila zelo težka, da je še vedno težka, da pa se hkrati izboljšuje. To nas nadaja z optimizmom, še posebej zato, ker tudi v samem lokalnem okolju prepoznamo lastne iniciative, več optimizma, entuzijazem, inovativnost, tisto, kar Slovenija v celoti potrebuje v bistveno večji meri. Seveda pa je potem naloga vlade, da pri tem pomaga. Veseli me, da smo tako naprimer v infrastrukturnem pogledu že kar nekaj naredili, tudi na tem področju. Tokrat smo lahko vsi prisostovali odprtju podvoza pod železniško progo v Murski Soboti. Prinesli smo projekt, s katerim bomo preplastili, torej popravili saj 6 lokalnih cest. Veste, da se odpira urgentni center. Tu je bilo še veliko dogovorov in jaz mislim, da na podlagi tega bo tudi sodelovanje med vlado in lokalnim okoljem v prihodnje boljše. Rad bi vas pa obvestil še o tem, da smo danes dopoldne v Negovi imeli posvet vlade, v okviru katerega smo izvedli tudi sejo vlade in na tej seji vlade smo glede na razmere z migracijami v naši neposrednji soseščini na predlog Ministrstva za notranje zadeve po temeljiti razpravi sprejeli sklep, s katerim vlada uvaja začasni nadzor na meji med Slovenijo in Madžarsko. Torej gre za nadzor na to notranjo mejo znotraj Evropske unije med Slovenijo in Madžarsko. Poudarjam, da gre za začasen nadzor. Ta nadzor bo trajal toliko časa, dokler ne najdemo za to problematiko teh številnih migracij skupne evropske rešitve. Skupaj s pristojnimi ministri si bom na ravni Evropske unije, na ravni institucij že v prihodnjih dneh in tednih nadvse prizadeval, da se najde ta skupna evropska rešitev v duhu solidarnosti, ki ga podpira tudi Slovenija, pri čemer še posebej mi poudarjamo tudi načelo humanitarnosti, kajti ne smemo pozabiti, da gre za ljudi v stiski, gre za ljudi, ki rabijo pomoč in zato je to načelo zelo pomembno, tako da tudi ta začasni nadzor meje pomeni zgolj to, da bomo lahko zadeve na meji normalno obvladovali, da bo prehod čez mejo normalno nadziran, ne pomeni to zaprtja meje, je pa to ukrep, ki je ta hip pomemben in potreben zaradi situacije, ko v Evropski uniji še ni sprejetih jasnih skupnih meril in stališč in ko se v naši soseščini, kot vidite, premikajo velike skupine migrantov in zato Slovenija mora na ta način ukrepati. Seveda je tu pomembno tudi to, da zagotavljamo varnost. To počnemo že vse skozi, vlada je na to pripravljena. Že več mesecev, kot veste, se pripravljamo na to situacijo, vzpostavljamo ustrezno organizacijo, s katero bomo lahko obvladovali tudi pritok begunca, če do njega pride. Veste, da po eni strani imamo nasproti Hrvaški šengensko mejo, tu nas zavezujejo zakonite obveze, torej tudi pravila Evropske unije, ki jih bomo izvajali dosledno. Nasproti Madžarski pa, kot veste, gre za notranje meje, zato smo tu, kot rečeno, uvedli začasni nadzor se dotlej, dokler ne bo tu sprejeta skupna evropska rešitev, za katero se bomo tudi sami nadvse prizadevali. Naj ponovim, da ta naš humanitarni, predvsem pa tudi solidarnostni pristop se kaže v tem, da smo že prostovoljno
pristali, se ponudili, da sprejmemo 631 ljudi po načelu relokacije in 260 ljudi po načelu preselitve v duhu solidarnosti z ostalimi evropskimi državami, tako da Slovenija tu je aktivna, je solidarna, je pa seveda od tu naprej treba biti pozoren, vedeti, kakšne so naše integracijske sposobnosti in upoštevati tudi situacijo okoli nas, torej v Avstriji, na Madžarskem, na Hrvaškem in drugod. Naj še poudarim, da seveda slovenska vlada deluje koordinirano, medresorsko smo pri tej zadevi zelo povezani, ministrstva sodelujejo, ne gre samo za policijo ali pa recimo dejavnost civilne zaščite, tu sodeluje tudi ministrstvo za zdravje, za delo in socialne zadeve, zunanje ministrstvo in druga, kajti tu moramo delovati povezano. Hkrati, kot veste, smo v priprave na morebitni večji dotok beguncev vključili v sodelovanje z vlado tudi nevladne organizacije, ki nam lahko tu zelo koristno pomagajo. Seveda pa predvsem vedno bolj intenzivno sodelujemo tudi z občinami, z lokalnim okoljem, da pravzaprav bomo povsem pripravljeni na te nove situacije, ki se lahko zgodijo. Toliko z moje strani za začetek, če imate vprašanja, pa prosim lepo. Zana Perman, POP TV. Gospod predsednik, kdaj točno, torej ob kateri uri bo Slovenija začela izvajati nadzor na meji z Mađarsko? Ste o tem obvestili tudi Evropsko komisijo in pa ali lahko pojasnite, hrvaški notranji minister je danes v Hrvaškem saboru razlagal poslancem, da se je z notranjo ministrico dogovarjal tudi o morebitni uvedbi posebnega koridorja za pretok, prevoz beguncev do njihovih ciljnih držav tudi skozi Hrvaško, Slovenijo. Ali lahko to potrdite, to drži ali ne, kajti to naj bi bilo v nasprotju s pravili Evropske unije? Torej, ukrep začasnega nadzora na meji med Slovenijo in Mađarsko, ki bo seveda, kot sem rekel, spostavljen vse dotlej, dokler se ne najde prava skupna evropska rešitev, za katero se Slovenija v duhu solidarnosti prizadeva, se bo začel danes o polnoči, torej z jutrišnjim dnem. Priprave na to so že seveda stekle. Seveda smo o tem obvestili tudi Evropsko komisijo, ker je to naša obveza. Hkrati bi pa dejal, da naša ministrica za notranje zadeve je v stalnem stiku z ministri za notranje zadeve drugih držav Evropske unije, tako tudi z ministrom za notranje zadeve Hrvaške. Kaj konkretno sta se danes pogovarjala, ne vem. Vsekakor pa ministrica za notranje zadeve zelo dobro ve, da imamo po šengenskem sporozumu obveze, torej, da varujemo šengensko mejo in seveda v teh obvez ne bomo odstopali in storili ne bomo nič takega, kar bi bilo proti šengenski ureditvi, tako da svoje zaveze Slovenija je doslej spoštovala in jih bo tudi v prihodnje. Bojan Peček, TV Slovenija. Mogoče prvo vprašanje, ker smo bili tudi v Budimpešti, zdaj danes smo zvedeli, da zahod in jug Mađarske pravzaprav je že prazen od torka, ko je pač Orbanova vlada uvedla pač ta novi režim na meji Srbijo, ni dotoka novih beguncev, je še vedno smiselno, da na te meji zdaj uvajamo nadzor. Drugo vprašanje pa, ker smo zvedeli tudi, da se boste z avstrijskim kanclerjem sestali, kakšni bodo tam pogovori. Naj najprej poudarim, da ta začasni nadzor meje ni nek drastičen izreden ukrep, gre enostavno za to, da uvedemo nek nadzorovan prehod meje na tem mestu in seveda kljub temu, da morda v tem hipu ni, kot pravite, v določenih delih Mađarske več toliko beguncev, pa ne vemo, kakšna bo situacija jutri in pojutrišnjem in zato je bolje, da delujemo preventivno pravi čas, da določene stvari preprečimo, da ne bi prihajali do nenadzorovanih gibanj. Jutri se bom srečal z avstrijskim predsednikom vlade. Zagotovo bo govorila predvsem o problematiki beguncev, kjer bova izmenjala informacije. Dotlej težko komentiram zadeve. Naj pa povem, da smo vsekakor v stiku z vsemi državami, tudi z Evropsko komisijo, kajti Slovenija želi problematiko beguncev reševati seveda tudi kot članica Evropske unije skupaj z ostalimi državami in seveda v povezavi tudi s komisijo in drugimi institucijami. Dodal bi še to, da bo danes
mislim, da ob 6. uri tudi ministrstvo za notranje zadeve imelo posebno tiskovno konferenco, na kateri bo predstavile bolj, bi rekel, te tehnične podrobnosti, organizacijske zadeve, ki zadevajo ta ukrep, ki smo ga danes sprejeli. Mogoče samo kot odgovor nekaterim humanitarnim organizacijam ali pa nevladnim organizacijam, ki močno kritizirajo to potezo. Že prej so kritizirale potezo Nemčije in Avstrije, zdaj verjetno enako tudi Slovenijo, češ da kje je tu humanitarnost, da se zapiramo. Naj poudarim, Slovenija se ne zapira. Meja še vedno ostaja prehodna, vendar pa se na njej uvaja začasni nadzor, da bomo lahko kontrolirano, nadzorovano spremljali gibanje ljudi čez to mejo, kajti vemo, da če pride do večjega pretoka beguncev, je to potrebno iz več razlogov. Od pravzaprav humanitarnih, da se jim omogoči neko organiziran sprejem, do zdravstvenih, do varnostnih in vseh ostalih. Tako da menim, da seveda razumem skrb nevladnih organizacij, prav je, da opozarjajo na to, da se ne smemo zapirati, ampak poudarjam, Slovenija se ne zapira, uvaja pa ta ukrep zato, da bo lahko stvari nadzorovala, da bo pravzaprav preprečila neko situacijo, ki bi pa lahko pomenila težavo. In v tem smislu ne vidim, da bi morali biti zaskrbljeni. Računam še naprej, kot sem rekel, ravno na nevladne organizacije, da bodo ob prihodu teh beguncev, če do tega seveda pride, ravno se svojim znanjem in izkušnjami pomagale. Toliko še za enkrat, če ni več vprašanj. Poglejte, kot veste, so prvi begunci že se pojavili tudi v Sloveniji. Policija jih je seveda po predpisanih postopkih korektno obravnavala, postopki so stekli, vse je bilo v redu in to kaže, da seveda smo že vpeti v to problematiko zelo neposredno. Sami pa veste, da dotok teh beguncev se meri v tisočih na dan, prihaja po balkanskih poteh, kot se temu reče, in Slovenija se mora, to je odgovornost te vlade, pravočasno na to pripraviti. Mi ne moramo čakati, da se bo nekaj zgodilo, pa potem iskati rešitve. Mi moramo imeti vnaprej rešitve pripravljene. Zato smo tukaj. Hvala lepa. Nasvidenje. Sem mislil, da je že konec. Ja. Še glede redijskega. Pa kao še glede večer. Rekli ste v začetku, da ste prišli z konkretnimi predlogi, pa me zanima, katerimi in s kakšnimi obljubami odhajate iz Pomurja. Torej, teh predlogov je bilo veliko. Recimo, minister Počivalšek jih je kar veliko predstavil. Sem bil toliko v stiku z njim. Vem, da je recimo ministrica prišla pravzaprav odpirati urgentni center. Na nek način je to velika pridobitev. Obvestila nas je tudi o tem, da bo tudi v Mariboru, recimo, ki je zelo blizu Pomurju, odprt poseben oddelek za onkologijo, ki bo spet omogočil tudi Pomurcem, da bodo imeli tukaj neko možnost, da se na tem področju zdravijo, da jim ne bo treba iti v Ljubljano. Potem, da nimo za ceste, sem dejal, ne, sem omenil nekaj prenov cest, bodo novega leta narejeno, 6 odsekov bodo novega leta preplastenih. Kot veste, smo odprli omenjeni podvoz pod železniško progo in modernizacije železnic poteka. Naj ponovim, da smo na vladi že sprejeli in poslali v državni zbor, ker bo koalicija seveda to sprejela v obliki zakona, podaljšanje tega zakona, ki uvaja spodbude za razvoj Pomurja, kajti v obdobju do zdaj se je od približno 30 milijonov, ki so bili za ta razvoj predvideni kot neka spodbuda, porabilo 20 in zdi se nam prav, da podaljšamo veljavnost tega zakona, tako da porabimo za razvoj Pomurja še preostalih 10, torej da se ta razvojna sredstva tu uporabijo. Potem so pa tu številni mali stiki bili predlogi, predlagam, da tu se obrnete na ministre, ki so bili tu v kontaktu z okoljem. Gre tudi ne samo za neke pomoči finančne, tako gre tudi za odpravljanje administrativnih ovir, ki jih bomo lažje odpravili, če vidimo, kje so potrebe gospodarstva tudi tu v Pomurju največje. Bi pa rekel to, če dovolite, no, da izkoristim priliko. Pomurje ima velike potenciale, ne, tako človeške kot naravne. In najbolj me veseli, ko vidim, da v samem Pomurju prepoznate te potenciale, kažete, kako se jih da izkoristiti in to potem tudi omogoča državi, da lažje priskoči na pomoč. Če je samo okolje iniciativno, če je proaktivno, torej inovativno dejavno, potem je lažje tudi vladi, državi,
da pomaga. In tega sem najbolj vesel ob tem obisku, da vidim, da se te stvari premikajo, seveda pa se vsi zavedamo, da je pot do tistega stanja, ki si ga želimo, da bodo vsi imeli neko normalno, ali pa saj večina ljudi neko normalno blagostanje, je pa še pred nami, tako da to bi bilo to. Ja. Na okrogli mizi na gospodarski zbornici Pomurski so uporabniki termalnih in mineralnih voda oziroma polnilci voda opozorili na težavo z koncesninami. Ta se je menda zvišala za 15-kratnik od izhodiščne, tiste torej začetne koncesnine od leta 2003 in opozarjajo, da je to strel v lastno koleno oziroma da to ogroža poslovanje oziroma bo ogrožalo poslovanje termalnih kopališč, mineralcev in to. Bo torej vlada ustrajala pri tako visokih koncesninah? Sava Turizem bi menda po novih izračunih moral plačati 1 700 000 evrov letno koncesnine. Ja, zdaj moram priznati, da v tej razpravi neposredno nisem sodeloval. Vem, da je s tem seznanjen minister Počivalšek. Sam bom vsekakor se zazel za problematiko, sem pa seveda slišal, sem obveščen na splošno, se bom zazel za to, da to zadevo nemudoma preučimo in da najdemo neko rešitev, kajti če držijo ti podatki, da bi to dejansko v veliki meri zavrlo ali onemogočilo neko dejavnost, potem je tudi dolžnost vlade, da to temeljito ponovno premisli in spreme po možnosti boljšo rešitev. Ampak tukaj se ne bi dokončno izrekel, ker nimam vseh podatkov, predlagam, da se obrnete direktno na ministra za gospodarstvo. Tako da še enkrat hvala lepa. No pa dajmo še eno vprašanje, potem pa izgremo. Gospod ja. Predsednik, dejali ste že, ne, kvotam ne nasprotujemo in jih sprejemamo, torej nekaj čez 800 jih tako ali tako pričakujemo, ne, pri prerazporeditvi in tako dalje. Vendar zdaj tudi pri tem začasnem izvajanju nadzora na mejah, kaj bomo pa z ostalimi? Vemo, da velika večina beguncev, ki bodo prihajali k nam verjetno na stotine ali pa celo tisoče na dan, ne bodo želeli zaprositi za azil, bodo želeli potovati naprej na svoje ciljne države. Zdi se, kot da so zdaj ujeti med Turčijo in Slovenijo. Kaj bomo zdaj s temi begunci, kako bomo poskrbili za njih, koliko pričakujete, da jih bo, vemo, da lahko zaprosijo tukaj začasno, da ostanejo, spravi za tistih 6 mesecev, da imajo dovoljenje, potem kroženo po državi. Kaj pričakujete? Torej, predvsem pričakujem in to ponavljam in poudarjam skupno evropsko rešitev. To ni stvar, ki bi jo lahko rešila sama Slovenija ali pa nekaj držav okoli nas z nami skupaj. To je zadeva, ki jo mora rešiti Evropa, predvsem Evropska unija, tudi v sodelovanju z drugimi državami Evrope, ker vemo, da so tudi druge tu pravzaprav na nek način v to zgodbo zelo opletene. Tako da podpiram to, da se čim prej na ravni Evrope v duhu solidarnosti najdejo te rešitve. Do takrat pa seveda bo Slovenija izvajala svoje dolžnosti na šengenski meji, omogočala nek nadzorovan prehod čez meje tam, kjer je to dovoljeno. In seveda bomo sproti pač videli, za kakšne grupe, za kakšne skupine ljudi tu gre in bomo pač v skladu s postopki, ki so predvideni in na podlagi vseh priprav postopali. Tole, ko lahko rečem zaenkrat. Lep pozdrav še enkrat. Ja, nasvidenje.